Prebivalci Ribnice in Sodražice, ki se občasno odpravimo proti Kočevju, lahko že nekaj časa opazujemo izgradnjo kolesarske steze, ki se počasi približuje svoji zaključni fazi. Pretekli petek pa je bil storjen prvi korak, da do svoje kolesarske steze pridemo tudi mi. V Sodražici je bil namreč podpisan dogovor o sodelovanju pri izvajanju projekta Krošnjarska kolesarska pot. Pri projektu sodeluje Ministrstvo za infrastrukturo, 7 občin, med njimi tudi Ribniška in Sodraška, Razvojni center Novo mesto ter Regionalna razvojna agencija Zeleni Kras. Na podlagi podpisanega dokumenta bo Ministrstvo za infrastrukturo lahko pristopilo k pripravi strokovne podlage in opredelitvi koridorjev kolesarskih povezav. Podpisa dogovora se je udeležila tudi ministrica za infrastrukturo magistra Alenka Bratušek, ki je ob tem povedala. Ja, najprej tukaj, potem pa tudi po ostali Sloveniji. Kolesarske poti so vsekakor ena od prioritet našega, ali pa če rečem, mojega mandata, tako da jaz sem res vesela tako širokega dogovora, kot smo ga danes podpisali. Ampak kot sem rekla že, nas v bistvu naloga zdaj še čaka. To je začetek in upam in verjamem, da do konca ne bo trajalo predolgo in da bo tudi to območje dobilo lepo kolesarsko povezavo in bo s tem še bolj atraktivno za turiste. Kar nekaj časa zavidljivo gledamo v smeri Kočevja, kjer že tečejo dela za kolesarsko stezo. Sedaj končno prvi korak, da je dobi tudi Ribnica. Ja, vesel sem, da sem v bistvu danes bil lahko tukaj prisoten, da smo podpisali tale nek sporazum oziroma nek dogovor o nadaljevanju teh kolesarskih poti. Lahko rečem, da občina Ribnica je aktivno pristopila k temu. Ravno prejšnji teden smo strnili vrste v občinski upravi in nekako začrtali želeno pot. To pa je seveda plod vsega tega, ker smo skupaj z županom Blažem Milavcem in pa jaz pa že stopila na DRSI, tako da je danes prišlo do tega podpisa, da gremo, se pravi, med občinskim kolesarsko stezo. Tako da ja, Ribnica jo je že začrtala, sedaj pa sledi projektiranje. Po samem projektiranju pa seveda odkupi zemljišč in pa vse tisto, kar sledi in pa želim si, da bo tale zadeva čim prej stekla. Glavni pobudnik projekta ter gostitelj slavnostnega podpisa dogovora je bila občina Sodražica. No, jaz sem vesel, da je prišlo do tega dogodka, vesel sem in počaščen, da smo ga obeležili tudi s tako visokim obiskom, ker s tem daje država seveda preko prisotnosti ministrice še posebno težo tovrstnim projektom in pa tudi našim območjem, ki so glede take infrastrukture bolj kot nepozabljeni. Vesel sem, da, kot rečeno, da je posluh bil na državi, vesel sem, da so tudi vse občine tega območja prepoznali tukaj eno lepo priložnost, seveda tukaj govorimo o prihodnosti, predvsem z dveh vidikov. S tem postajamo, oziroma ko bo zgrejeno tudi v resnici del državnega turističnega kolesarskega omrežja, da ne bomo vedno pozabljeni. Druga stvar, še pomembnejša pa za tukajšnje ljudi, pa je seveda v kontekstu trajnostne mobilnosti, varnost za naše občani, ki so udeleženci kot kolesari v prometu. Tukaj govorimo, da gre najbolj za ranljive skupine, naše najmlajše in pa najstarejše, pač tiste, ki še lahko kolesarijo, ki so v bistvu s kolesom jim je pogosto edina možnost neke mobilnosti, vsaj tukaj med kraji samimi in na ta način tudi skrbimo za ta del naše populacije. Krošnjarska kolesarska pot bo tako združila občine regije jugovzhodna Slovenija, v katero spadajo občina Loški potok, Osilnica, Ribnica in Sodražica, ter občin primorsko-notranske regije, kamor spadajo Bloke, Cerknica in Loška dolina.